kolegi, spoštovane uporabnice in uporabniki poštnih storitev. Danes stojimo tu skupaj, združeni v odločnosti in solidarnosti, da izrazimo svoje globoko nestrinjanje s merjo, ki si jo je izbralo naše vodstvo in lastniki. Naša skupna prihodnost je postavljena na kocko z odločitvami, ki ne samo da ogrožajo našo stabilnost, ampak tudi integriteto naše storitve. Stojimo tukaj ne samo za sebe, ampak za vse prihodnje generacije, ki bodo morda delale v tej ustanovi. Ne dovolimo, da bi kratkoročni interesi in taktike drobljenja uničili to, kar smo z leti gradili. Smo bili v našem sindikatu SDPZ priča slabšanju kvalitete socialnega dialoga, ki je temelj vsake zdrave organizacije. Naša komunikacija s poslovodstvom se zdi kot enosmerna ulica, kjer naše zahteve in opozorila naletijo na gluha ušesa. Na realnost daleč od tega. Brez želje po izboljšanju uprav, na katere konkretno opozarjamo, se naše delovne okolje ne bo spremenilo na bolje.